Pa kva ti že cijel dan čakaš? Ja, pa si vidiš, što sam spomenuo. Kva spovedao? Ja, dišajca u nove bunije u joj prepelan. I gdje pride? Ja, ba je u kratkom. Nekaj novega, pa kar fajn potestiraj. A kar fajn je potestiram, a? A? Okej. Bum! No, dajmo zdaj to testirat, he? A misliš, da je že dost? Prvi del testiranja je tale dišavca preživela. Ampak zmeri še drugi del. Dobar dan, dobrodošli. Došli v moj laboratorij za testiranje. Tele imamo zdaj eno novo. To ni žrtvo, to je objekt testiranja. Obliži pa posnemko v skleru. Uvau. A zdaj? Laufa. Lahko. Sem si zdaj, ko so mi dali to stvar za testirati, zmislil 13 testov, ko imam vse tlele napisane, si jih lahko pogledate, vseh 13 testov. Tako testiram, kakor bom jaz hotel. Prvi test. A je to odporen na verbalno agresijo? A začnem s testom? A ti išiš probleme? Kaj je? Pajt, bom bratranca poklical, pajt. Ok, to se lahko strinjamo. A je test uspešen? A je odporna na verbalno agresijo? A je odporna? Je, a, ali pa ne? Ja. Okej. Kaj začne s tem? Kaj začne? Ja, imam. A že? Ja, že. Še nisem še brko kupal. Vglavnem, drugi test. Kaj se je test? A je ta zadevca odporna na malo? Žgačkanje. A probamo. Gicegic. Ne, vidite, da je malce začela. Malo trist, tako da je. Od 10 bomo tle dal sam 6,73. Ampak ne li bo. A to pomeni, da je naredil tista? Bomo videli. Pa še tako še zatestirati, pa bom povedal. Tretji test je pa, koliko mi to všeč. Čak, glede, probam. In jaz se počutam kot malina. Tako da, če bi se tudi vi, ali pa vaš avto, rad počutil kot malina. Evo ga, pa ne, nič mi niste dolžen za te visoke inteligentne teste. Tako da, pa.